Danes v temi dneva. Parada ponosa. Kdor ne pristaja na novorek progresivne levice, je deležen sovražnih izpadov. Društvo poslancev 90 je obeležilo dan državnosti. Lepo pozdravljeni. Na paradi ponosa v Ljubljani se je znašla tudi majhna skupina oporečnikov. Sodeč po transparentu, ki so ga razvili v centru Ljubljane, ne pristajajo na novorek progresivne levice. Ko se je množica podpornikov agende LGBT sprehodila čez center Ljubljane, so bili mladi oporečniki, med njimi vzhajajoča vplivnica in predstavnica Slovenske demokratske mladine Zala Klopčič, deležni sovražnih izpadov, zaradi katerih je morala posredovati policija. Kaj je vznejevoljilo udeležence parade ponosa? Na transparentu je pisalo le, obstajata samo dva spola. Za preprosto resnico, ki jo je moč prebrati vsakem učbeniku biologije, so si prislužili poplavo žaljivk in iztegnjenih sredincev. Vse to od ljudi, ki se razglašajo za tolerantne, dokler se z njimi o nečem ne strinjate. Vse to kljub temu, da bi morala biti parada ponosa, kot trdijo Slovenski demokratski mladini, prostor za izražanje različnih mnenj. Naša gostja je Zala Klopčič iz Slovenske demokratske mladine. Zala Klopčič, lepo pozdravljeni. Lepo pozdravljeni. Torej, najprej bi vas vprašala, zakaj sploh ste se udeležili te parade ponosa? Kaj ste želeli povedati? V organizaciji SDM smo se odločili, da glede na razmere, ki so trenutno v naši državi, da rabimo nekoga, ki bo kontriral tej sporni ideologiji LGBTQ, ki prihaja k nam in se spravlja na najšibkejše, na otroke. In zato smo se odločili za akcijo Dva spola, ena resnica, s katero želimo vse opozoriti na najbolj očitno biološko naravno dejstvo, to, da obstajata samo dva spola in ne glede na to, kako nekateri teh osnovnih zakonitosti narave ne sprejmejo, se moramo mogoče mladi še posebej boriti proti temu, no? Zato da opozorimo res na te splošne resnice, ki nekaterim niso jasne. Sicer parada ponosa to poteka že vrsto let in na začetku ni imela takšnega, bi rekli, predznaka, kot ga ima danes. Ne? Ja, pri LGBTQ je to zelo zanimivo in sicer, da se to originatorsko gibanje precej razlikuje od tega, kar je LGBTQ predstavlja danes. In sicer, če se vrnemo v začetke, v Stonewall, ne, so te aktivisti so se borili za pravice homoseksualcev, ki so bili v tistem času dejansko zatirani in zaznamovani. Ja, res so bili in to je nesporno dejstvo. Vendar pa to gibanje danes ni več tisto, kar je bilo v izvirniku. Te aktivisti se danes, kot smo tudi na sobotni paradi videli, ne, borijo za nekaj povsem drugega, kar so se takrat. Kako so reagirali na vas? Ja, glejte, mi smo se odločili, da bomo k temu pristopili zelo mirno, glede na to, da lahko oni izrazijo svoje mnenje, ga lahko tudi mi. In zato smo prinesli transparent z napisom obstajata samo dva spola, torej moški in ženski seveda. In potem smo bili deležni precejšnjega zaničevanja, upora, v nas so letele steklenice, plastenke, vse to je vse na posnetkih, prišla je neka punca do mene, mi metala nek prah v glavo in na srečo so to parado spremljali tudi policisti, ki so nas potem v bistvu zaščitili svojimi telesi in res bi se mogoče na tem mestu kar zahvalila za to, ker brez njih se po mojem ne bi vsi vrnili celi domov. No. Kako si to razlagate? Pravzaprav tukaj gre, oni nekako so na cesti, ker želijo sprejemanje in toleranco, ne? Po drugi strani pa tako netolerantni do drugače mislečih. Ja, to je zelo zanimivo, ne? Kako ta skupina velja za zelo strpno, oni vse sprejemajo, a v bistvu nečesa, kar je res osnovna stvar, osnovna življenjska stvar, da obstajata dva spola, so pa tako odreagirali. Ne? Na tak sprejem smo mi potem naleteli na zmerljivke, na dvignjene sredince, še po socialnih omrežjih so nas potem napadali in nas celo obtoževali nasilja. Nas, to sem tudi prebrala, nas, da ste bili. Ki smo res se odločili, ker smo bili smo pripravljeni na take incidente in smo si rekli, da se ne bi slučajno kdo kakorkoli fizično s kom začel kakršnegakoli konflikta. In na koncu smo bili v bistvu mi deležni tega, ne, nasilja verbalnega in tudi fizičnega. Kot sem rekla, v nas so letele plastenke, steklenice, prah. Ja. Prej ste omenili razmere v državah, ne? Tudi politični vrh slovenski se je pridružil tej paradi. Kakšen je vaš komentar na to? Strogo obsojamo.
Tudi na ljubljanski mestni hiši visi zastava. Nataša Pirc-Musar, predsednica države, ne skriva svojih naklonjenosti tej LGBTQ skupini. In to nas v bistvu zelo, zelo smo razočarani nad tem. No, zato, ker če nekdo, ki je na takem mestu, bi moral predstavljati vse. Ne? In to, taka naklonjenost tej skupini, ki neposredno targetirajo najšibkejše, torej otroke, ki dopuščajo možnost, da si 12-letnica lahko sama zbere spol, to je nedopustno in to je zelo sporno in to bi morali ljudje na takih funkcijah, kot je predsednik vlade, predsednica države, predsednica državnega zbora, strogo obsoditi. Nažalost pa je v Sloveniji situacija ravno obratna. Še preden gremo k tem otrokom, ki želijo spremeniti spol, recimo, kaj pa ti otroci, ki so bili tam prisotni, ne, tudi ošemljeni, recimo v tem, ne bom rekla, skoraj sadomazo stilu, ne, kako to komentirate? Ja, jaz osebno sem bila zelo šokirana, ko sem videla med to množico, poleg seveda živali, tudi otroke, torej mladoletne posameznike, ki so bili opremljeni z čudnimi napisi za otroke in družine, gre nekako provokacija najbrž Alešu Primcu. Verjetno. In me je zelo zastrašujoče mi je to videti. Zato, ker se sprašujem, ok, sej vemo, da je LGBTQ skupnost zelo tudi povezujemo jih z groomingom, kar pomeni nadlegovanje otrok, tudi v tem smislu berajo jim pravljice na raznih teh drag queen šovih. In sem upala, da to še ni pri nas, iskreno. Ko sem pa to videla v soboto na paradi, me je pa zelo zaskrbelo. No, in tudi pri nas se že dogaja zgodbe, ne? Ko starši ne morejo nič, ko pride otrok, reče, jaz sem binarnega spola oziroma sem binaren, hočem si spremeniti spol. Tukaj pravzaprav starši nimajo dosti besed, če se potem otrok odloči zamenjavo spola in tako naprej. Nažalost se vedno bolj pomikamo v to smer, kjer starši sploh ne bodo smeli odločati več o tem. In če bo kakšen starš od kakšnega otroka morda proti temu, da bi otrok moral spremeniti spol, bo lahko sodno obravnavan. To že vidimo recimo v Kanadi, kjer poznamo take primere. In je pa zelo, zelo žalostno dejstvo, da se otrokom pomaga psihične težave reševati na tak način. To, ne? In namesto, da bi jim pomagali čez to težko obdobje adolescence, ki je bilo za vse nas težko, to je in za fante, in za ženske, zelo naporno obdobje, telo se spreminja, odraščaš fizično, psihično, mogoče fantje mečkam zaostajajo za ženskami in to so spremembe, ki bi bilo treba reševati na drugačen način. Definitivno na tak, da je rešitev, da se spremeni niš telo, v katerem si se rodil in si ga na ta način dokončno tudi uničiš, ker če si greš spreminjati telo, da iz ženskega telesa želiš ustvariti moško, boš uničil žensko telo in dobil nefunkcionalno moško telo. Poti nazaj več ni, ne? Poti nazaj več ni, niti hormonske tablete. To je zelo še neraziskano področje. In na tem področju res ne bi smeli eksperimentirati tako, kot se eksperimentira ponekod po svetu zdaj. In to tudi zdravniki, ne, sodelujejo v tej igri. Ja, to sicer v Sloveniji ne vem še, kako je na tem in si ne bi upala trditi, ampak v tujini smo definitivno priča tudi temu, da zdravniki zagovarjajo in celo svetujejo staršem, da bo edina rešitev za njihovega otroka to, da si spremeni spol. In žrtve, recimo takšnih, lahko bi rekli zlorab, ne, so največkrat otroci, ki imajo neke probleme. Ne, zdaj, ali so to avtistični otroci, ali so to otroci, ki so se v puberteti znajdejo v neki slepi ulici in ne vejo kam, takrat jim predlagajo, da je najbrž krivo to, da so v napačnem telesu. Ne. Ja, seveda, zaradi tega, ker so tudi že vzgojitelji v vrtcu in učitelji zelo naklonjeni tej ideologiji. Tudi, če smo že pri tem na paradi ponosa v soboto, je do nas prišel nek okoli 50-letnik in nam je povedal, da je učitelj v šoli in pogledal naš transparent in se zazrl v nas in rekel, pa ste vi resni? Vi trdite, da dejansko obstajata samo dva spola. In taki ljudje učijo otroke v šolah. In to je nekaj, to bi bilo treba zelo prepovedati, omejiti kakorkoli. Tega ne bi smelo biti v šolah. Mislim, se je zakon narave, ne, določil dva spola, kako je mogoče, da kdo dvomi. Seveda, ja. Ampak vse skupaj, pravzaprav, zakaj? Zakaj se to dogaja? V SDM menimo, da je ozadje tega to, da se razvrednoti osnovna celica vsake družbe in to je družina.
če bodo ljudje ostali brez, da bodo brez spola, torej nisi moški, nisi ženska, torej nisi mama, nisi oče, ampak si starš ena, starš dva, nimaš svoje kulture, nimaš svoje zgodovine, tradicije in to vodi v razvrednotene družbe, v to, da se nimaš za nič več boriti in v bistvu na ta način se ustvarja nek perfekten konzumer, ki bo zelo vodljiv. In to je tudi agenda zadaj za tem gibanjem. In zato bi mogoče na tem mestu še podarila, da mi v SDM-ju nismo proti nobenemu posamezniku. Nas ne zanima, ali si homoseksualec, heteroseksualec, karkoli. Ampak se borimo proti agendi, ki je zadaj. Ki indoktrinira otroke, targetira na najšibkejše in to je tisto, kar želimo preprečiti. Torej nekdo, ki ni v družini, ne, ki nima te osnovne celice, je sigurno bolj vodljiv. Ne. Seveda. Ni te individualnosti, ne, ampak je to skupinsko reševanje. Ne. Vi imate sicer ne v okviru SDM-ja, ampak znani ste po svojem vlogu tudi, o čem je, no, sam na hitro preden končava ta S Karin Planinšek, ki je moja prijateljica, no, sva začeli samo inicijativno podcast na tekočem, kjer v bistvu zagovarjajo svoja stališča, razkrivava mogoče malo bolj sporne ali pa tako neraziskane teme in bova še nadaljevali in sva zaenkrat deležni zelo velike podpore. Se nama je zdelo mogoče, da slovenska politična scena kakšno tako malce bolj mladostniško komentiranje politike potrebuje in zaenkrat nama gre super, no, tako da ja. Zala Klopčič, najlepša hvala za te odgovore in obisk v studiju. Hvala vam. Društvo poslancev 90 je prostovoljno združenje poslancev, je nepridobitno, deluje samostojno in služi v splošne koristne družbene namene. Društvo poslancev 90 ima status nevladne organizacije v javnem interesu na področju razvoja, širjanja, utrjevanja in krepitve vrednot parlamentarizma in demokracije. Cilj delovanja društva je, da prispeva k širjanju, utrjevanju in krepitvi vrednot parlamentarizma in demokracije. Danes je društvo v državnem svetu slavnostno akademijo počastilo dan državnosti. Z nami je predsednik Marjan Podobnik. Gospod Podobnik, lepo pozdravljeni. Dobar dan. Torej, danes boste obeležili svečano akademijo dan državnosti. Obeležili ga boste v državnem svetu. Kaj se obeta? Torej, društvo poslancev 90 vsako leto pred obema osrednjima praznikoma praviloma naredimo tako slovesnost pred dnevom državnosti in pred dnevom samostojnosti in enotnosti. Letos smo dali mal poseben poudarek, poleg poudarkov vezanih na našo osamosvojitveno dogajanje. Nas bo sta kot slavnostni govornik na govoru predsednik državnega sveta gospod Marko Lotrič. Pozdravila bo tudi predsednica državnega zbora gospa Urška Klakočar Zupančič. Drugi del bo pa imel dobrodelno noto, torej Tomo Križnar in Bojana Pivk Križnar, znana popotnika in humanitarca, bosta predstavila prizadevanja za reševanje NUP v Sudanu, predvsem prizadevanje, da bi jim pomagali pri bolezni gobavosti. Namreč gobavost je danes ozdravljiva bolezen, če ljudje dobijo zdravila pravočasno, tam pa ljudje dobesedno živi trohnijo in predstavila bosta prav ta najnovejši film Trohnenje 2022, ki prikazuje, kako zaradi interesnih bojev svetovnih velesil za naravne vire trpijeno nedolžno staroselsko ljudstvo. Torej se v društvu poslancev 90 ukvarjate tudi z dobrodelnostjo, če prav razumem? Lejte, načeloma je to naj bi bil del vsakega človeka in vsake organizacije. Iskreno pa povem, da je prišlo do tega slučajno, ampak nič ni slučajnega. Nekdo me je nagovoril, rekel, lej, tako se trudijo, da bi pomagali in so pokazali primer, če pripeljejo zdravila do ljudi, kako namesto tega, da mlade mamice tam trpijo popolnoma zveriženimi telesi, nemogočim življenjem, kako so lahko otroci zdravi, smo rekli, no, dajmo izkoristiti to priložnost,
da širšemu auditoriju jih nagovorimo, da po svojih močeh pomaga. Pri tem se zavedamo, da so pomoči potrebni tudi recimo mnogi v Sloveniji in drugje. Predvsem pa je ta nota pozitivna, dobrodelna, tudi nekaj, kar nas pravzaprav spominja tudi na čase našega osamosvajanja. Torej, društvo poslancev 90, kdaj je društvo nastalo? Imate status civilne inicijative in vi ste pač nevladne organizacije, ki se bori za razvoj na področju krepitve vrednot parlamentarizma in demokracije. Nam lahko poveste kaj več o tem? Ja, letos praznujemo prav 15-letnico našega društva in bomo danes nekaj ljudem dali tudi spominsko zahvalo. Sicer pa nas je okoli 300 nekdanjih poslank in poslancev in tudi nekateri sedani. In predvsem si prizadevamo in vidimo, da je pravzaprav vsak, ne le vsako leto, vsak mesec bolj pomembno, da bi krepili tudi zavest, da različnost bogati. V društvu smo predstavniki vseh političnih strank, sovražnost pa uničuje. In da na nek način skušamo delovati tako, da bi ne bi bilo te sovražnosti. In mi smo imeli pred tedni lepo ekskurzijo v Gorenjo vas s čudovitim gostiteljem, županom, različnih strank, s popolnoma različnimi pogledi na mnoga vprašanja, cel dan smo preživeli skupaj. Ampak smo se normalno pogovarjali, pri nekaterih stvareh prišli kakšen korak bliže in zavedajoč se, da je treba iskati tudi kompromise in recimo kot primer, pogovarjali smo se pred kratkim v okviru društva o tej zelo pereči temi muzeja slovenske osamosvojitve, ukinitve tega muzeja, velike napake, ki jo je naredila ta vlada in ta koalicija in seveda večina nas je bila, ki smo bili iz teh krogov, bolj ki podpiramo še posebej ta osamosvojitvena dogajanja, nas je bila večina zato, da ostane to samostojen muzej. Nekateri so pa utemeljevali razloge za to, da se je to združilo in na nek način ukinilo tak samostojen muzej. Ampak potem, ko sem pa dal predlog, da bi poiskal kompromis, da bi bil skupen muzej, ki bi se imenoval Muzej slovenske osamosvojitve in novejše slovenske zgodovine, smo pa praktično vsi to podprli. In lejte, take kompromise smo sklepali tudi v času osamosvajanja, ko smo se odločali za grb in za stavo. Jaz se spominjam, kot da bi bilo včeraj, v zelo kratkem času smo morali sprejeti te odločitve in seveda nekateri so zelo želeli, da je grb praktično identičen znaku osvobodilne fronte, da mora biti tudi zvezda in tako naprej. Nekateri so bili zelo proti tem rešitvam, da bi bila zvezda kot simbol tudi tega, da so mnogi trpeli pod tem simbolom. Ja. In se spomnim, da je takrat pokojni profesor Zagožen rekel prav, pa ne bodo zvezde, ampak ne bodo celske zvezde. In imamo v grbu celske zvezde, ki zelo lepo sodijo, bi rekel, v ta naš prostor. In je bil kompromis, ki je bil potem z močno večino sprejet, sicer bi pa morda ne šlo naprej. Ne? In mislim, da tudi danes je malo premalo pripravljenosti za iskanje zdravih kompromisov. Prav za iskanje zdravih kompromisov. Ja. Nekako COVID je razdelil Slovence še bolj, kot so bili prej. In potem je prišla tale vlada, ki, če se strinjate z mano, ne spodbuja ravno kompromisnega ravnanja. Ne? Ne, jaz se strinjam, da ne spodbuje kompromisnega ravnanja. Ampak gledajte, za kompromis morata biti dva. In jaz povem odkrito, jaz sem osebno nagovarjal gospoda Peterleta, gospoda Krkoviča, mnoge druge, pa za božjo voljo podprite to našo idejo, da če že je skupen muzej, naj se imenuje Muzej slovenske osamosvojitve in novejše slovenske zgodovine. Pa iz različnih razlogov pač to ni bilo podprto in čeprav je povsem jasno, da način, kako se zdaj ukinja, ne vem, dan spomina na žrtve komunističnega nasilja, potem muzej in tako naprej, da to ne pelje nikamor in da to delajo tudi tisti, ki to uvajajo sebi veliko škodo, je dejstvo, da prihodnost, tudi če se skušamo kaj naučiti iz časov našega osamosvajanja, prihodnost bo na strani tistih, ki bodo iskali stvari, ki nas kot relativno številčno majhen narod povezujejo in ne delijo.
Ne živimo tudi nasplošno, ne ravno v času kompromisov, tudi če pogledamo recimo dogajanje z vojno v Ukrajini, nekako obe strani ne iščeta kompromisov. Ne? Seveda in lejte, kakorkoli je popolnoma nesprejemljivo, da ena država, Rusija napade suvereno državo in je nesprejemljiv način reševanja problemov, ki so jih imeli recimo v Rusiji v enem delu Ukrajine, je po drugi strani tragično in kar grozljivo slišati, da pravzaprav Evropa v tem trenutku svojo glavno mirovno akcijo, ki jo pelje pod nazivom mirovna akcija, je to, kako proizvesti čim večje število, ne vem, milijon tankovskih bomb. Ne. Ob vsej podpori, razumljivi podpori Ukrajini in tako naprej, mislim, da se kar ne zavedamo, da drsimo v svet, ki ni dober, ki se lahko izrodi še v mnogo kaj hujšega in da je preprosto nimamo druge možnosti, kot da začnemo pri sebi. Ne? Reši enega otroka in boš res cel svet je nekoč nekdo rekel. Kaj pa kadriranje te vlade, recimo vi, ki gledate od zunaj, recimo kadriranje, zdaj vlada pravi, nič več ne kadriramo, kot je prejšnja, kot so prejšnje vlade, ali pa recimo ukinitev nekih zakonov, ki jih je prejšnja vlada sprejela. Kako vi, ki gledate to od zunaj, kot bivši poslanec, kako komentirate? No, predvsem bom iskreno povedal, kadrirala je vsaka vlada vedno in v najuspešnejših državah po svetu, po katerih se tudi glede na demokratično tradicijo zgleduje tudi Slovenija, je povsem normalno, da ko pride neka nova vlada s svojim programom, je logično, da želi postaviti ljudi, ki bodo ta program tudi izvajali. To je nekaj povsem normalnega. Od tu naprej, ne, ko pa je vtis, da se nekaj potem menjava, iz, kot sem prej omenil, neke sovražnosti, neke maščevalnosti in tako naprej. Pa kdorkoli že to počenja, to je pa slabo. Posebno slabo pa je, ker se pogosto skuša najprej diskreditirati posameznika. Jaz sam vem na sebi. Ne? Mene so diskreditirali do temelja, zato ker sem bil pač kot one man band, kot bi se reklo v takratni Slovenski ljudski stranki. In zato, da se je potem stranko potolklo, je bilo treba diskreditirati predsednika. In tudi zdaj se marsikoga, ki bi lahko se sicer ga zamenjalo, pa bi lahko čez par let ponovno, povsem normalno prevzemal ali pa tudi v tem trenutku neke druge funkcije, se s tem, ko se ga skuša človeško in strokovno ponižati, delamo škodo ne le njemu, ampak tudi družbi, naciji, narodu kot celoti. In to je to slabo. Predvsem bi pa rekel, jaz seveda ne podpiram te vlade in res obžalujem mnoga početja, ki jih delajo. Ampak bistveno se mi zdi to, da ko bo prišla neka druga in vedno pride neka druga, ali bomo takrat pripravljeni, ali bomo imeli pripravljene zakone in druge akte, ki so potrebni, da se bodo problemi v zdravstvu, šolstvu, gospodarstvu, kmetijstvu in povsod dobro reševali. In če smo tu malo samokritični, jaz, če se spomnim samo situacije z področja kmetijstva, moram žal reči, da se tudi pod prejšnjo vlado smo bili deležni velikega nerazumevanja, ker sem bil tudi sam nekoliko aktiven pri tem, zelo pogosto nerazumevanja in bi si res želel, da bi iskali po eni strani ene načine soglasja, da bi strokovnjaki ne glede na vrednostne usmeritve lahko normalno sodelovali, na tisti ravni, kjer strokovnjaki delujejo in da bi lahko strokovno delali brez tveganja, da jih bo nekdo čez mesec ali teden grobo ponižal, ker potem ne želijo ljudje se angažirati. Na najvišji ravni je pa normalno, v politiki se pa, v demokraciji se pa oblast menja in prav je, da se menja. Gospod Podobnik, hvala lepa za ta obisk v studiju in odgovore. Hvala tudi vam za povabilo. Gledali ste Temo dneva, ponovno se vidimo spet v četrtek. Lepo pozdravljeni in preživite čim lepši večer.